Boj s pestmi se je začel boks preoblikovati na začetku 18. stoletja. Imel je dobil po angliški besedi to box, ki pomeni udariti s pestmi. Boksarska srečanja so bila še vedno izjemno dolga. Najdaljše je bilo leta 1855, ko sta se tekmeca bojevala kar 6 ur in 15 minut. Čeprav je legendarni Mate Parla v Velenju že boksal, pa naše mesto nima tradicionalnega boksarskega kluba. Sam seminar je vodil znameniti Igor Rašić, ki je sicer glavni trener železničarskega boksarskega kluba iz Maribora. Kot asistenta sta mu pomagala Edi Sejdanović, reprezentant Slovenije, in Zlatko Lizarević, ki je obenem tudi predsednik omenjenega kluba. Na seminarju, ki je potekal pod okriljem Fit Dance studija iz Velenja, se je zbralo več kot 25 boksarskih zanesnjakov iz vseh vetrov. Največ fantov je bilo iz vrst aktualnih državnih prvakov MMA Velenje, poleg njih pa še fantje iz tekvando kluba Skala in iz kluba tajskega boksa iz Velenja. Atmosfera je bila odlična in sproščena, zato srčno upamo, da se še kdaj v podobni zasedbi vidimo. Za kakšen studio se gre to? To je novi Fit Dance studio. Imamo različne vadbe, vodene vadbe, in sicer od zumbe, fight fita, combat fita, crossbodyja, plesi za otroke, hip-hopa, muay thaija, in kot vidite za mano, tudi v bistvu zdaj že fantje boksajo, tako da tudi počasi vajamo novo vadbo, in sicer za moške in za ženske box klasik. Kdaj bi se pa lahko kot novi člani oglasili, se včlanili v take aktivnosti? Člani lahko pridejo kadarkoli, se pravi, ni važno, ali je to na začetku, na sredini, na koncu meseca. Lahko se oglasijo kadarkoli, ker imamo te mesečne izkaznice, tako da, ko imajo čas, pa ko si zberajo svojo vadbo, lahko pridejo. Kaj pa na svetovnem spletu, kje vas se da videti, kaj informači? Drugače nas najde na Facebooku, in sicer Fit Dance Studio. Tam imamo svojo spletno stran, kjer redno objavljamo dogodke, kot je recimo tale seminar, urnike, novosti, partije in podobno. Kako pridejo sem? Naš studio se nahaja pri supermarketu Show, in sicer nad Kolodvorsko restauracijo, tako da z desne strani imate vhod posebej, tu nas boste našli, zraven železniške postaje. Glede na to, no, da nijamo zdaj nek boks klub v Velenju, ne? Smo pač s kolego nameravamo v bistvu odpreti ta boks klub, ne? Da se to malo bolj razširi, ker to je res, bom rekel, eden izmed kraljeve športe, no, borilnih veščin, klasik boks, to je itak. Vidim pa, da je tudi v Velenju veliko talentov, v bistvu tudi tetih takih, ko hočejo trenirati boks, klasik boks, tako da, gledajte, ste dobrodaši, da se kaj naučite, ker veliki izkušnji tudi pridobimo s tetimi trenerji iz Maribora, ki so profesionalni trenerji, tako da se da marsikaj, no, naučiti, trenirati, spraviti negativno energijo ven in vse to. Ne. Kako ste zadovoljni z odzivom na tem treningu v Velenju prvič, kot smo slišali? Pa zelo zadovoljni in presenečen nad številom udeležencev in pa presenečen nad njihovim znanjem tudi, mislim, odlični so bili. Pravi, niste pričakovali takšen odziv in tako znanje od Velenčanov? Ne, predvsem resno znanje so res presenečeni, res odlično, ne vem, kje kaj kdo trenira, ampak vsi so bili dokaj dobro tehnično podkovani. Se vam med mladino zdi dovolj interesa za takšen šport, kot je boks? Ja, vedno bolj. Ja, vse gledam pri nas v Maribore, imamo vedno več mladih, tam nekje od 11. leta naprej, katera leta so najbolj primerna za boks, jih že kar nekaj teh fantov dobivamo. Tako da, jaz sem zadovoljen. Se ta zanimanje raste ali stagnira? Se pravim, raste, kar raste to zanimanje. Tako da... Mogoče eno sporočilo mladim, ki se zanimajo za šport takšne, kot ste vi, na ulici, ne vem, eno vaše sporočilo. Idite iz ulice, v stran, na ulici ni okej, če hočete se prazni svojo agresijo, karkoli, na treninge, zdaj česar koli, ni nujno, da je to borilna veščina. V glavnem, vključite se v šport.